Pred vrtcem Hoče je naporno leto, saj bo dotrajan vrtec iz 70-ih let doživel prepotrebno prenovo. Gre za veliko investicijo, ki je vredna kar 3,6 milijona evrov, od tega je občina pridobila slabih 800 tisočakov nepovratnih sredstev strani ekosklada. Nov vrtec, ki bo nadomestil obstoječega, dotrajanega bo v dveh nadstropjih, prostora bo za 10 igralnic. Novogradnja bo energetsko pasivna, objekt bo tako izpolnjeval tudi zahteve ekosklada. V tem letu torej se bo začela izgradnja prizidka oziroma kar velike večine novega vrtca tukaj v Hočah. Pridobili bomo 10 novih igralnic, zato pa seveda je potrebno prej postoriti marsikaj, predvsem porušiti stari obstoječi objekt iz leta 1972, ki je dotrajal in ga bo sedaj tukaj nadomestila sodobna nova zgradba z sodobnimi 10 igralnicami. V tem času pa seveda je potrebno preseliti 7 skupin, in selimo se dejansko na različne lokacije, ki se jih bomo skupaj tudi pogledali, tako da bodo starši obveščeni, kam bodo v tem šolskem letu prihajali z svojimi otroki oziroma kje bodo njihovi najmlajši preživljali to leto v varstvu. Oddelki Hoškega vrtca so zelo polni. Trenutno je v vrtcu Hoče 7 oddelkov, vsakem pa okrog 20 otrok, tako da bodo do prihodnjega ponedeljka preselili okrog 140 otrok. Ki se selijo sedaj na 3 lokacije, največ 4 skupine bodo gostovale v stari telovadnici, tukaj v bližini, torej v naši stari telovadnici osnovne šole Dušana Flisa Hoče. Ena skupina bo gostovala v prosti učilnici večnamenske športne dvorane v Hočah, medtem ko pa 2 skupini pa gostujeta v novem gasilskem domu v Bohovi. Kljub temu, da gre za veliko spremembo pri najmlajših, gre tudi za spremembo za starše, ki bodo svoje otroke vozili na druge lokacije, za katere so se potrudili, jih dodatno označili in poskrbeli, da bo otrokom začasno enoletno bivanje na alternativnih lokacijah res prijetno. In pa na koncu sprememba bo seveda tudi za naše najmlajše, ki bodo seveda v nekoliko drugačnih pogojih preživeli to leto. Verjamem pa, da bomo nekako strnili moči, da bomo seveda poskušali narediti vse, da bo zadeva čim bolj udobno stekla in potem tudi potekala čez vso leto. Na koncu vsi vemo, da tam, kjer je neki cilj, je tudi pot in vsi se že veselimo, da bomo to leto zdržali, potem pa pridobili nov super lep in ekonomičen ter varen nov vrtec. Ob ureditvi novega objekta bodo uredili tudi okolico z drugimi novejšimi igrali. Do takrat pa bodo otroci lahko uporabljali tudi občinska igrala, otroci, ki bodo uporabljali igralnici v gasilskem domu Bohova, pa bodo koristili športni park Bohova. Za starše teh otrok pa še vzpodbudna novica, saj bodo lahko svoje najmlajše vozili po poti mimo trgovine Hofer in ne po hitri cesti. V ponedeljek, 26. avgusta, bodo tako medvedki in čebelice bivali v gasilskem domu Bohova, v stari telovadnici osnovne šole Dušana Flisa Hoče bodo 4 skupine, zajčki, srne, muce in pikapolonice, v večnamenski športni dvorani pa skupina Veveričk. V zdajšnjem novem delu vrtca ostajajo jaslične skupinice, polški, žabice in račke. In ker je pred otroci, vodstvom vrtca ter tudi vzgojiteljicami naporno leto, ob tem starše naprošajo za potrpljenje in razumevanje, ki se bo prihodnje leto zagotovo izplačalo, saj je otvoritev novih prostorov prenovljenega Hoškega vrtca predvidena v septembru 2020.